Pozdravljeni v oddaji Vroči stol z Vladimirjem Voduškom. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer. Slovenija je včeraj praznovala dan državnosti 22 let. Sočasno so bile na kongresnem trgu protesti, so bili protesti, to se pravi izhod za ohranitev javnega zdravstva in socialne zaščita. Pripravili sta ga ena od stajniških skupin, Vseslovenska ljudska staja in inicijativa zdravnikov za transparentno in strokovno javno zdravstvo. Pridružili so se jim tudi nekateri sindikati. Zdaj, jutri ne, pa bo v Cankarjevem domu, to se pravi ustanovitev civilne družbenega gibanja, ki 31 predstavnikov civilno družbenega gibanja, ki je že podpisalo deklaracijo, v kateri Slovence in državljane poziva naj pozorno spremljajo dogajanje v državi ter izostrijo kritično odnos do nedopustnih pojavov v družbi. Prav tako je pravzaprav danes še ena letnica pomembna, oziroma bi rekel 100 dni vlade Alenke Bratušek, vendar nocoj v studiju seveda nismo povabili politiko, ampak predvsem predstavnike civilne družbe. Z nami so nekdani vrhovni sodnik in pisatelj gospod Vasilij Polič, Vasko Polič, potem Peter Petrovčič iz Vseslovenske ljudske vstaje, gospod Igor Koršič, predstavnik koordinacije kulturnih organizacij Slovenije, KOKS, in pa Boštjan M. Turk, Zbor za republiko. Dobro večer vsem skupaj. Jaz bi mogoče preden začnemo, povabil še gledalke in gledalce, da lahko seveda pokličejo v studio in postavijo vprašanje našim gostom ali pa sodelujejo v anketi, glede na to, da je danes 100 dni vlade Alenke Bratušek, katera vlada je bila boljša, premijerke Alenke Bratušek ali premijer Janeza Janše. Pa bi mogoče najprej začel z enim zanimivim citatom gospoda Vasilija Vaska Poliča, zadnjič, ki je znan po svoji hudomušni noti, ne, zadnjič, mislim, da pred sodiščem ste rekli, da so v prejšnjem režimu bolj delali za narod, ne, ne pa sedaj, ko vsak skrbi oziroma dela za sebe ali pa za svoj, ne bom, no, izgovorov. Slabo so me interpretirali. Ja. Jaz sem približno rekel takole, da mislil sem na prejšnji režim Jugoslavije, Slovenije, ne, še v tistem obdobju pred letom 91, oziroma 90, da je takratna država bolj gledala na socialno državo in tu je bolj pripomogla svojemu narodu, da je v tem lahko uživo, kako bi te pravice, da pa v današnjem času politiki skrbijo bolj za svoje riti, oni so pa pol dodali en spolni organ, kaj pa jaz nisem rekel. Ne, mogoče bom v zvezi s tem ponovo to, kar sem rekel na shodu včeri. Ja. Da je čist neverjetno, da leta 2013, po tem neverjetnem napredku v tehnologiji, znanosti in tako naprej, kar vemo, in po 22 letih samostojnosti in toliko in toliko letih v družbi najbolj elitnih evropskih, to se, in na pol milijardnem evropskem tržišču in globaliziranem gospodarstvu, za kar se govori, da je vse blazno dobro, da imamo zdaj še vedno problem lačnih otrok in nezdravljenih ljudi v zdravstvu, da je pa ona Jugoslavija, ki je zdaj kar naenkrat kriva za naše stanje, zdaj, ki je evidentno povzročeno delno od domače nesposobnosti, delno od svetovnih trgov in pomoči Evropske unije, da je pa tista Jugoslavija, balkanska, porušena po drugi svetovni vojni, komunistična, ni imela lačnih ljudi in
je znala poskrbeti za zdravje ljudi. In jaz sem v tej Jugoslaviji gor zrasel in govorim tle kot prva priča zrasel v kmečki družini, družini malega kmeta, ki je bila mečkim diskriminirana, ampak vseeno so poskrbeli za naše zdravje. A ni neverjetno, da se danes leta 2013 ukvarjamo z vprašanjem lakote in z vprašanjem pravice vsakega do zdravljenja v teh elitnih klubih, v katerih smo, da je pa una zavržna, strašna komunistična država bila sposobna vsaj za to poskrbeti. Zdaj, če gospod Turk, zdaj, če malo aktualiziramo to debato, ne, v bistvu bila je velika polemika okrog proslave, ne, ali del politike ni prišel na to proslavo na kongresnem trgu zaradi praporjev Rdeče zvezde. Ne. Zdaj, mislim, da je vodja opozicije Janez Janša rekel tudi v enem govoru pred nedavnim, da je bilo, da je preveč Jugoslavije ostalo, da je to problem ne premalo, mislim, ker je zdaj gospod Koršič govori drugače, kako interpretirate to. Ne, z veseljem vam, bi rekel, se strinjam z vami in bom popolnoma aktualen. Govoril bom o stvari, ki se je zgodila danes dopoldne. Danes dopoldne je prišlo v nabiralnik naše družine, mene, tole. Trojke prihajajo, če to se lahko recimo, se to bo šlo zdaj naprej, a ne? Če se to lahko bolj posname, se bo videl, da je to unikatno, da je to vsaka zadeva izlepljena gor, a ne? In to je nekdo prišel skozi zaprta vrata, ne? In mi spustil tole opozorilo v nabiralnik. To niso mišljene evropske trojke. Ne, to niso mišljene evropske trojke, to je seveda mišljeno, to je mišljeno pač te trojke, ne, partizanske, gverilske trojke, ki bodo po praksi, kot je bila, ne, uredile, obračunale, kot so z mariborskimi svetniki, uredile in obračunale, kot so uredile in obračunale s imenovano kontrarevolucijo, ki to sploh ni bila, kot so uredile in obračunale z meščanskim razredom, bodo te trojke tudi uredile in obračunale, to lahko seveda predam tudi vsakomor bo uredile in obračunale tudi z menoj in mojo družino. Kar me preseneča je to, da sam vidim kot laik, da je to lepljeno, se pravi, to je individualni vzorec, so nekdo napravil za to, da bi zagrozil meni. Ni brez smisla, če smem samo še en stav povedati, ni to brez smisla z reakcijo predsednice, zdaj da bom točno to citiral, okrajnega sodišča v Ljubljani, ki je dala v zvezi z mojim člankom v reporterju, ki sem govoril pod vprašajem, sem se vprašal, zakaj lahko se sprehajajo trojke, zakaj so lahko trkar mariborskim svetnikom, zakaj se lahko nasilje dopušča in omogoča in se ga ne sankcionira samo na eni strani, je to predala po policiji. To je, mislim, da gospa Pivkova. Ne. Skratka, to je lepše ilustracije za dan oziroma za post festum dneva državnosti. Našli so to hišo tudi zato, ker je visela zastava, bi pravzaprav ne mogli imeti. Mi živimo torej stanje ene neke postmoderne totalitarne družbe, proti kateri protestira tako rekoč zelo malo ljudi, tu je nekaj kulturnikov, nekaj teh živi v inozemstvu, v političnem smislu so to stranke Slovenske pomladi, ampak stanje totalitarne družbe pomeni to, da je to družba, ki je utemeljena na strahu, ki tistega, ki v njej ne sodeluje in se v njej ne znajde, izloči, lahko ga izloči tudi z montiranim sodnim procesom, kakršen se dogaja zdaj na višjem oziroma na okrajnem sodišču, zdaj bo prišel na višje sodišče. Družba, v kateri se laž imenuje resnica in resnica se imenuje laž, ne, recimo to spodbujanje, če smem polemizirati takoj z gospodom Koršičem, razprav o jugoslovanskem zdravju je zgrešena v temelju. To je tako, kot če bi jaz gospod Vodušek Vendo povedval, da ste stari 84 do 87 let. Namreč, temeljni indikator je pričakovana življenjska doba. Ne? V Jugoslaviji je bila pričakovana življenjska doba bistveno nižja, elementarne bolezni bistveno močnejše, zdravstvena zavest in zavest o zdravem življenju bistveno nižja, kot je danes. Jaz spominjam svojega očeta, profesor dr. Josipa Turka, ki je še živ, z veseljem ga omenjam.
On leta 85 je bil kardiolog in je prišel do Mitja Ribičiča, ki je bil predsednik SZDL in rekel, mi opažamo kot kardiologi, porast incidenca, karcinoma, potem srčno-žilnih obolenj, zaradi kajenja in tega, naredimo nekaj proti kajenju. Naredimo pravi, Ribičič popravi, to nam ni potrebno, to je pri nas vse urejeno znotraj neke socialne zveze, zdravstvene, neki tazga in tako gor. Ne, skratka, že na tem Jugoslavija je imela dokazano nižjo, bistveno nižjo od življenjske dobe, življenjsko dobo kot današnja Slovenija in življenjska doba se je v današnji Sloveniji, če govorimo o splošnem zdravju, začela zviševati v trenutku samosvajanja. To so dokazani podatki. Ne? Gospod Košič, izvolite. Seveda, pred 50 leti je bila življenjska doba, ne samo pri nas, vse posod krajša in se je konstantno zviševala. In morda se je zvišala, ne vem kakšna je krivulja, ampak jaz ne verjamem, da je kaj fantastično zdaj drastično narasla. Hotel sem pa, sem stvar o teh grožnjah, gospod Turk. Jaz jih imam, jaz in ljudje, ki so okrog mene, imam teh grožen raznih, nekaj sem jih dal tudi policiji, ne pisnih, tega nisem dobil, po internetu pa kakor hočete. In kar se tiče represije, paradoksalno, jaz sem bil pravzaprav problematičen v oni Jugoslaviji, od gimnazije naprej. V gimnaziji sem imel prvi incident in se je potem do vojske se to večalo. Jaz nisem bil priden državljan. In sem imel razloge počutiti se ogroženega, pa negotovega. Jaz se, čisti iskreno govorim, sem se takrat počutil bolj varnega, manj ogroženega, kot pa zdaj, v določenih obdobjih, ko so uporabljali proti meni razno razna sredstva, med drugim širjenje, govoriti laži o meni, ki so jih širili ljudje, za katere se ve ime in priimek in ki so bili povezani z določeno politiko. Jaz se zdaj bojim, da mi berejo po internetu. Jaz se zdaj bojim bolj, kot pa v oni Jugoslaviji, da mi prisluškujejo. Jaz imam občutek, da smo takrat imeli eno partijo, za katero smo vedeli, kaj hoče in kakšna represivne sredstva uporablja in smo vedeli, kako se proti njej vesti, na kakšen način se zaščititi, da imamo pa zdaj več strank in da je nekaj takih, ki mi je manj zaupan, kot sem pa Uni, ki pa je očitno bila represivna in je uporabljala vse sorta sredstva. Gospod, zdaj, če lahko, gospod Petrovčič, Peter, vi ste pač vse slovenske ljudske staje, ne, predstavnik, ampak tudi nekega gibanja znotraj oziroma enega dela, ki se imenuje Kričač, ne, in prej, ko sem se povarjal pred oddajo, ste rekli, da imate dosti izkušen z temi vstajniškimi gibanji in da bistvo pravzaprav, če ne bi bilo vas in še nekaterih znotraj tega gibanja, ki ste apsolutno delovali proti temu, da bi ta vstajniška staja, vse slovenska ljudska staja prerasla v neko nasilne demonstracije. Zdaj, nasilje definitivno ne reši nič. To je v 80% je bilo dokazano v zgodovini, tudi v Gandiju, Mandeli, da se z nasiljem ne dosega ničesar. Sirija je dober primer. Bi pa sam, sem mičkan vrnil na prejšnjo, mislim, na tiste, Mariborske. Glede telih pisem in vsega tega filozofiranje okoli tega, kaj smo imeli, pa kaj imamo zdaj, pa kdo je dober, pa kdo je slab, to je polno enih nebuloz, ki jih mi mladi nočemo več slišati in taka pisma in podobna, to je treparija, če kaj konkretnega se preda policiji, drugače pa smo vsi bili deležni pritiskov, tako desnice kot levice, ni pa stranke, niti neke ureditve trenutne bilo toliko, ki je delala toliko v smislu razdeljevanja naroda, kakor je bil to Janez Janša in desno usmerjena ta opcija. Ne. Zdaj pa sam za ta dogodek, se pravi v Ljubljani, mi smo z nekim konceptom, se pravi govorim v imenu VLV gibanja, probali z neko strategijo vse skup pomiriti. To nam je deloma ratelj, deloma
tudi mogoče nismo bili toliko upeti v to, ker vprašanje, kaj je bilo takrat 27. 30. se je dogajalo oziroma kdo je tiste izgrede delo po naročilu koga? To se pravi pri tistih prvih demonstracijah? 27. novembra pa 30. Smo pa pač delali v temu, da smo probali biti aktivni, agresivni, ampak nenasilni. Nismo pa edini, to moram podariti, tukaj je veliko skupin, ki participirajo na terenu, to so tudi anarhistična gibanja, ki so izjemno pomembna v smislu boja proti neoliberalizmu in pač podobnih antifašistov. Dobro, takoj vam dal besedo, samo če dovolite, mislim, da imamo en klic gledalke oziroma gledalca. Dobro večer, se slišimo? Dobro večer. Ja, dobro večer. Izvolite, lahko postavite vprašanje našim gostom, bisto. Izvolite. Ja, pogledajte, Mišo iz Ljubljane. Ja, ja. Sicer ne bi se šlo danes večer o primerjavi ene in druge vlade, ampak me je pravzaprav izvalo tole razmišljanje vaših gostov, a ne? Gre za primerjavo bivšega sistema in današnjega. Ne? Gledajte, res je bil enopartijski sistem, ki je iz kasnega stališča demokracije manj demokratičen, ne, danes imamo pač parlamentarno demokracijo, ne, tamo v prejšnjem sistemu smo imeli solidarnost na zavidajočo visokem nivoju. Danes je pa ni, poslušajte, danes solidarnosti v tej družbi ni. In še eno misel imam, pogledajte, cen, kdo je lastnik proizvodnih sredstev, a so to kapitalisti, ali je to država, ali je družba. Če v tej družbi, v tej državi ni solidarnosti na visokem nivoju, je ta družba gnila. Oziroma, tako bom rekel, če je solidarnost znotraj družbe na visokem nivoju, je prav vsem, kdo je lastnik produkcijskih sredstev, zaradi tega, zaradi te solidarnosti bojo državljani v tej državi dobro živeli. Hvala lepa. Hvala lepa. Mogoče bom dal, gospod Poleč, če to je nadaljevanje nekako od tiste vaše... Ja, seveda, socialne države. Ne? Mi imamo v drugem členu naše ustave iz leta 91. Točno napisano, da smo pravna in socialna država. Je pa res, dogajanje v tej družbi je tako, ne glede na demokratičen princip z Zahoda, strankarstvo, je že tak, da so te idealne socialne države, ki naj bi bila 100% socialna, če dalje bolj oddaljujemo. To se najbolj pozna pri zdravstvu. Nekoč smo imeli obvezno zdravstveno zavarovanje v širokem polju, ki so bile deležne, da bi rekel, splošno ljudske mase. Sedaj gremo bolj na princip zdravstva v ZDA, ki so prevzele to obvezno zdravstveno varstvo po predlogu Obame. Mi se pa od tega oddaljujemo nazaj v neko zdravstvo, ki bo čedalje bolj zasebno, ne splošno, in to je velika napaka. In tega cilja na tem področju ne bomo nikoli dosegli, če bomo ga tako lomili. Ker bistvo, včeraj, če so bile tiste številke točne, okrog 100 tisoč ljudi nima dodatnega zdravstvenega zavarovanja, mislim, da... Ne more plačevati. Ne more plačevati, zavarovanja. Okrog obveznega pa, ne vem, 20 tisoč ali... 20 tisoč, ja. Dobro. Zdaj, če gremo, gospod Turk, vi ste imeli repliko, pa mogoče še bi vas prašal, ne, jutri se pač ustanavlja ta civilna družba za pravično Slovenijo, o kateri je bistvo 31 različnih zvez in organizacij, gibanj, ne, bistvo zdaj, kakšna je pravzaprav, zakaj ta ustanovitev te civilne družbe in za pravično Slovenijo, ne, in kakšna je pravzaprav, glede na to, da pač obstaja to vse slovensko, staniško gibanje, zakaj? A je to neka konkurenčna skupina proti temu? Nikakor ne, ne. To je, že ideja o tem je hecna, ne. Nikakor ne.
Mislim, če si česa ne želimo, ali pa jaz ne moram govoriti za imenu vseh 31. Ampak vi ste bili nekako zmeni zbora za republiko, ko ste bili zbor za republiko, tega. Ja, zbor za republiko in ta naša skupina odbora za varstvo človekovih pravic in svoboščin, ki se je oblikovala od zadnjih dogodkih v pravosodju, ja, je bila ena od temeljnih pobudnikov. Seveda, mi smo za kulturo dialoga, zavezani smo izvorno resnici, zato tudi se dobimo v unionski dvorani, ne spodbujamo k nikakršnemu nasilju, radi bi pa uveljavili neko refleksijo in ponudili ljudem državo v vnovičen razmislek. Ta država je zamudila ogromno, bi rekel, v zadnjem času ogromno razvojnih priložnosti, in je bistveno bolj ogrožena, kot si to lahko tisti, ki danes poskušajo z neko lažnivo retoriko po ulicah, pa predvsem po medijih, se imamo medije, ki so 90% v službi ene same, bi rekel, partije, kot včasih tudi danes. Mi smo družba, ki obstaja brez tako imenovane Liberté de Presse, se pravi svobode tiska, ker nimamo dnevnega tiska, ki bi bil urejen po načelih Minhenske konvencije. Ne, mi hočemo dati en temeljni razmislek. Ne. Ljudje, časa je zelo malo in razmere so katastrofalne. Po približnih ocenah približno 30% ljudi iz Prekmurja in Štajerske že dela v Avstriji. In po približnih ocenah je Republika Avstrija z svojo fleksibilnostjo, ne, tista, ki zdaj še preprečuje vsaj v najbolj teh kritičnih in ogroženih legah slovenstva, se pravi v severovzhodni Sloveniji, da ne prije do nekega popolnega kolapsa. Ampak do tega kolapsa, če se ne bodo, bi rekel, v resnici evropeizirali temelji industrijske, ekonomske in tudi medijske zakonodaje ali pa principov, po katerih delujejo, bo prišlo. Zdaj, kolaps bo strašen. Če citiram tole deklaracijo civilne družbe za pravično, kjer piše, poskusi oživljanja socializma, jugonostalgije ter razmah protievropskih čustev kaže na neuspešnost procesa tranzicije, opominja na nevarnost drsa v mehki totalitarizem. Pomladni ideji o Sloveniji kot parlamentarni demokraciji in svobodnem tržnem gospodarstvu, utemeljeni na vladavini prava, se niso uresničili. Zdaj, to je res. Če lahko sem še nastavil, ki je najbolj logičen, ki ga bo razumel vsak. Če ta Jugoslavija, ki jo zdaj upevajo ostalniki, pa rdeče zastave, pa rdeče zveče, pa tako idealna, ja, zakaj pa je potem propadla? Zakaj pa je potem propadla? Zdaj, ne, gospod Košič, NATO pakt je ni razbil. Jaz pa, ja, izvolite. Upeva Jugoslavijo nihče. Ne, bili smo v Jugoslaviji, verjetno ne pristajamo, da se širijo laži o tisti državni tvorbi, bila je enopartijska diktatura z vsemi posledicami, to je ena stvar, druga stvar je pa, da so določene stvari tam bile kar posrečene. In zato mislim, da je ta hajka proti Jugoslaviji seveda poskus osredotočanja pozornosti v stran od naših problemov in od tistih, ki so bili v vladah in so te probleme pravzaprav povzročili, so za njih odgovorni. Sem pa hotel na drugo stvar povedati. Se mi zdi, da konkurenčno gibanje mečken prevzema vzorce, ki so naši, tako da bo treba pomisliti o avtorskih pravicah. Odbor za in tako naprej. Pa nas imamo en tak odbor. Odbor za pravično in solidarno. Potem pišejo pisma tujini v angleščini, podpisani in tako naprej. To sem bil jaz odeležen v eni taki zadevi, ampak je tudi odbor in sindikati smo pisali takrat pismo v tujini in obveščali o razvoju pri nas. Mečken v šali, ampak zelo čutim posnemanje naših vzorcev, kar je lepo, končno mogoče, sam mislim, da ni v teh vzorcih organiziranja, pa v imenih formula za uspeh. Zdaj, gospod Petrovčič, vi ste ne pozna, mislim, imate izkušnje tudi z temi stajniškimi gibanji, ne samo v Sloveniji, ampak v Beogradu, v Turčji, ne nazadnje. Ne, v Egiptu. V Egiptu. No, v bistvu, koliko je bilo tam recimo teh različnih, bi rekel, v Egiptu pri 72 milijonih 3
vstajniško gibanje. Tri. Tukaj pa razumemo, mi nismo vstajniško gibanje. Ne. Torej, Zbor za republiko nikakor ne, približno katerega imenu bi približno lahko govoril. Ampak, mislim, v odmeru... To ni vstajniško gibanje, to ne vem, kdo na to delo sploh prišel. Dobro, izvolite. Tukaj je Slovenija unikum, tako da jaz pa pozdravljam to odločitev, ne, da imamo spet nek odbor, ne, za, ne vem, to je, pozabil sem, kako... civilna družba za za pravično Slovenijo. Zdaj, ja, to je... mislim, vsi smo pravični, vsi smo socialni, vsi smo solidarni, ko je potrebno dobivati predvolilno oziroma volilno telo, ne. Ko pa prideš, oziroma ko pa pride oseba ali pa neka stranka ali pa neka opcija na oblast, pa pozabijo na tiste, ki so jih volili, pika. Ne, in to so te problemi, te Slovenije. Ljudje ne volijo programov, ampak volijo osebe in tiste obljube, ki so vedno enake. Vse, vsaka stranka, vsaka opcija ima idealne rešitve. Tudi 10 plus 100 razlogov Janeza Janše in SDS-a je bila idealna rešitev. Vse sigurno je bila idealna, tako kot je bilo od pozitivna ali pa kjerkoli druge. Kaj se pa zgodi potem, ko postaneš enkrat lutka tega neoliberalnega sistema, celotnega sveta in Evropske unije, to pa nima ne vaša združba, niti noben drug, nobenih ukrepov in tega pa noben ne upa reči volilcem v obraz, jaz, ki kandidiram na tej listi, ne vem, kaj bom naredil v temu konglomeratu tega evropskega stranja. Pika. Ne, to je to, ker se je ne samo v Sloveniji ta vzor se je pojavljal, vse posod oziroma se pojavlja po celi Evropi, samo mi smo bolj papeški od papeža. Jaz bi samo, bom dal besedo, samo če dovolite, ker smo, pogledamo oglase, tako je nadaljujemo po glasi, dam besedo gospodu Poliču pa gospodu Turko. Ja, poglejmo. Ponovno pozdravljeni v oddaji Vroči stol. Zdaj, če, mislim, ne vem, gospod Turk, vi ste se javili, pa gospod Polič, izvolite. Ja, veste kaj, po svetu je dost ulic, kot se tega reče. Poglejte Brazilijo. Sam zaradi dviga cen prometnih vozovnic, poglejte Cipar, Grčijo, Turčija, ki je neverjetna. Ker Erdogan celo z vojsko grozi, ne? Ampak povedite, Rusifova, ne, predsednica Brazilije, je šla nasproti tem uličnim gibanjem in so že podzvete, saj z njene strani, določene ukrepi, ki bi to ulico pomirile in ki bi jim zagotovile vsaj nek minimum standardov človekovih pravic. Res je. Jaz mislim, da je to prava pot. Ne? Pa ona ni nobena levičarka, ona je bolj konzervativna, ampak šla je, ker je videla, da je država na robu, državljanske vojne. Ne? Skor bi rekel, ne? Ker tam na eni strani represivna policija, grožnje z vojsko, v Turčiji isto, Erdogan, ki je iz mehkega politika, ker je hotel v Evropo prijeti, postal pa tak, ki je stranka obleduje njegova vse, ima večino parlamentov, pa pogledajte Mađarsko, ker ima tale Orban, ima dve tretjine v parlamentu, pa njegova nacionalistična stranka Jobbik, ne, ki pobija celo Rome, ne, to so že malo, tako bi rekel, naciji fašistični ukrepi, ne, zopreno prebivalstvo, ki pa res nima pravic. Pa mislite, da je to bistvo nevaren trend? Bistvo seveda je nevaren trend. To je nevaren trend za cel svet. Vsekakor. Ampak jaz mislim, da imam ulica včasih prav. Ne gledaj, da je raznorodna, ne, razpršena, da imaš tu na eni strani celo skrajneže, anarhiste, pa tudi sredino, pa levičarje. Ne. Ampak neke zahteve ima. Stanje v družbi je lahko nevzdržno. Slovenija je 20% revščine, srednji razred je razbit. Kot mnogi države Evropske unije. Ne? Eno cvetočo Španijo, pa Portugalsko, pa turistično Grčijo so takozvana trojka razbila, finančne zahteve so prehude. Čeprav dajejo ogromne milijarde v te države, ki pa oni morajo lepo vračati, v čigavo korist. Nemške, francoske, britanske banke so to zraven. Od tega nima država nič,
gospodarstvo je pa nulum, nulum, nulum. Ne? Tudi Slovenije gospodarstvo v čudne vode se, jaz smatram, ne glede na Janševo, ne glede na tele nove predsednice, ja, vlado, najmanj se daje podarka gospodarstvu. To je bistvo. Če ni dobrega dela gospodarstva, ni prispevkov skupno blagajno, od tega živi zdravstvo, izobraževanje, ne, te socialne, družbene dejavnosti. In če tega ni, država sem propada, boji se trojke, obenem, pa ni dviga gospodarstva, ali so te vlade nesposobne, da ga dvignejo, ali pa stanje že tako grozljivo finančno razsuto, da sem še čakamo, da nas bo presvetlila trojka in pol bomo zadihali, kar ni res. Izvolite, ne, jaz se tle, pa prvič se pa moram globoko strinjati z gospodom Poličem. Povem to, da včeraj, mislim, da je bilo to ponovitev, ali nekaj tazga je govoril, mislim, da Peter Kraljič na televiziji, nacionalki, konkretno analiziral vsoto 60 milijonov evrov, ki jih bo dala vlada za obnovo oziroma zgradno drugega kraka, nekaj tazga, brniškega terminala. Je rekel, s tem denarjem vi ustvarite, daste zagon 60 milijonov, daste zagon tisočim podjetjem. Tisoč podjetij, če lahko zaživi, vam bo zagotovili infrastrukturo, par tisoč zaposlenih in boste dobili neko okostje, recimo ne manjše regije, ki bo sposobno samo preživeti. To je ja, on je rekel včeraj, da še no, ta terminal ni zaseden, kamo li še da bi... odlično, da si to slišal, odlično, sem vesel, sem bil, jaz samo upam, da je zelo veliko Slovencev to slišalo, ne? Ker pri nas se je od Drnovška in Janše, Janšev zadnik je govoril in Drnovšek je govoril o razbremenjevanju gospodarstva in o gospodarstvu. In v tem je bil zame velik. Danes in govoriti o gospodarstvu je govoriti o dolžnostih, ki jih človek ima. Danes, Slovenci, smo nehali govoriti o dolžnostih. Govorimo samo o pravicah. Mi bi, samo da končam, mi bi radi imeli tak standard, a ne, kot ga imajo recimo v Avstriji, pa v Nemčiji, se pravi, kupovati v evrih, paste. Vsakdo, ki pluva po Evropski uniji, se mora zavedati, da dobrine Evropska unija prinaša v evrih, to je njihov, to je valuta, ki je konvertibilna valuta in ki je ena najboljših valut na svetu. In zato, ker je ena najboljših valut na svetu, se za to valuto tudi marsikaj dobi. Veliko več kot v Jugoslaviji. In hočem, če bomo mi znali strukturirati to pravilno, da temeljni problem države je razbremeniti gospodarstvo, da javni sektor je lahko sekundaren, sledi gospodarstvo, ker ga gospodarstvo napaja. Če bomo to spustili v zavest ljudi in tukaj štartali, potem nam ne bo nič hudega. Ampak dogaja se pa ravno obratno. Izvolite, gospod Petrovčič, pa gospod... Mislim, politika v zadnjih 25 letih ni naredila nič za ohranitev delovnih mest. Ne desna, ne leva. Nič. Ampak popolnoma nič. In te obljube, ki jih zdaj spet slišimo, To je samo še enkrat nabiranje nekih glasov in nekega populističnega okvira in popolnoma nič drugega. Spomnite se župana Reykjavika, kaj je rekel svojim volilcem. On je rekel, ne vem, kaj bom naredil na lokalnem nivoju, ne vem. Kako bom konkuriral v temu sistemu, v temu minusu, ki ga je imel Reykjavik. Zdaj je že drugi mandat na oblasti in spravil jih je v pozitivno nulo. Zapravi tok, kolikor zasluži. In nič več in nič manj. Se strinjam, in, to, da je pa evro valuta, ena izmed najboljših valut, to je pa, mislim, da se jim že kovca in da že vsi krepko berajo kakšne druge sisteme in druge ureditve, predvsem pa tudi finančne, kaj bo Evropska unija naredila v prihodnje, ker ta evro in ta ureditev, kakršnakoli že, je rodila 260 tisoč brezposelnih pri nas, oziroma to, ki je na robu preživetja brezposelnih, sicer ne vem kakšna številka, ampak 120 tisoč brezposelnih firme zapiramo, prodajamo oziroma zapirajo nam jih tujci. Mi ne naredimo nič, ta oblast ne naredi nič, ne leva, ne desna, za ohranitev delovnih mest, niti za tovarne. Vse smo podarili, vse, od sladkorne pese do lesno-predelovalne industrije. Nič nimamo, nič. Jaz moram tle uporekati, ne? Da bi bila kar vsa politika kar počest kriva, ni res. Ne? Teh 100 tisoč mest je začel, to je galop brezposelnosti, ki se je začel natančno začetkom gospodarske krize v jeseni 2008, ki je se upadil z nastopom Pahorjeve vlade in v času
Pahorjeve vlade, ki ni upravila mandata, se je to število tako drastično povečalo. Ne smemo pozabiti, da leta 2006, 2007, 2008 smo imeli konjunkturo. Takrat vprašanje brezposelnosti ni bilo. Zdaj ne bom govoril, kdo je bil takrat na vladi, kajti to je jasno. Ne? Ampak seveda, tu ne moramo vse izenačati in vse poriniti v en koš in krati na konc pribiti, da so ljudje revni zaradi evra. To sploh ni res. Krati pa je najhujša tragedija ustajnikov in tega, da nihče, če vi želite demontirati državo, se zavedate, kaj je to demontirati državo. Ne samo, zdaj moram, tukaj je jaz. Končam, ne, zdaj sem jaz. Samo končam, potem morate imeti natančen model, ta model bo pa deloval bolje kot ta država. Kajti drugač boste ljudi spravili v najbolj splošno bedo in žalost in revščino in uničenje. Prvič, nobeden ne demontira te države, še nasprotno, mi celo podpiramo parlamentarno demokracijo in v določenem trenutku moramo za spremembo nekih dolgoročnih stvari, zakonov, moramo imeti neko opcijo znotraj se prav stranko ali konglomerat ali karkoli. Noben ne demontira te države. Izvolite, nobene. Gospod Koršič. Konjunktura. Za božjo voljo pa ni bila tista konjunktura posledice Janševe politike. Takrat je bila konjunktura vse posod po svetu, kar je pomenilo tudi napihovanje balona, ki so ga naši še posebej zavzeto napihovali. Balona, ki je uničil banke in je uničil gradbeništvo. In je to, seveda, ne rečem, da je bila ona vlada potem fantastična, ampak kje so se stvari začele, tle je konsens okrog tega in si se kititi z konjunkturo do leta 2008 je, moram reči, smešno. Hotel sem pa reči, da prej smo govorili o trendih v svetu, sta dva, je en, ki je mađarski, pa totalitarizem, pa desno, ampak je tudi drugi, ki se je začel v arabskih državah, ki se nadaljuje v Turčiji, ki se nadaljuje zdaj v Braziliji. In zanimivo je, da so to države, ki so cvetoča gospodarstva v ekspanziji, v Braziliji je 40% ljudi se rešilo revščine. Ampak kaj se zahtevajo pa iste stvari? Tigri je bistvo tako. Zahtevajo pa iste stvari kot mi, to se pravi neki v zraku, zahtevajo več demokracije, več transparentnosti, transparence, konec korupcije, sistemske korupcije, za katero so pri nas krivi vsi in jo imamo uzakonjeno. Jo imamo recimo uzakonjeno z ureditvijo financiranja strank, kjer je mednarodna organizacija, ki se bori proti korupciji, zahtevala od vseh naših vlad že večkrat, da morajo to urediti, ampak se o tem sploh ne govori, oni sploh ne reagirajo, seveda, ker tu je leglo korupcije. Če imaš netransparentno financiranje strank, pomeni, da te seveda podkupijo, ko greš na volitve in potem jim moraš vračati usluge. In pri nas je politika točno sam to, podkupovanje in vračanje, to se pravi, mafija na državni ravni. In proti temu smo mi, to pa pomeni, da smo za demokracijo, za več demokracije, za dopolnjeno demokracijo, ki nam očitno ne funkcionira. Se, ker ulica ne more, ulica ne more delovati konstantno, ulica ne more, ulica lahko opozarja, za spremembe pa seveda je a priori, da se podpira parlamentarno demokracijo. Brez tega ni nič, v takem primeru pa ja, zrušiš država, ampak tega še nikjer ni bilo na svetu, tako da tudi v Sloveniji. Mogoče se vrnem nazaj, lepe. Gospod Polič, pa gremo po vrsti. Ja, izvolite. Če ta trend bil povzročen zaradi dejavnosti nepremičninskih v ZDA in se je razlil čez ves svet in ta recesija, ne, ki je sledila, ne, vse tu ni nobene krivde parlamentarnega ureditve. Parlamentarno ureditev je čudovito opisano v ustavi, če se bi sam tega držali. Ampak kaj vidimo pri današnjih politikih in tudi v preteklosti? Ne, jaz ne bom govoril o korupciji, to je problem mnogih držav. Ne? Take ali onake, tudi v diktaturnih. Ne? Maš Kazahstan, kjer je to number one. Ne? Ampak kaj je tu? Da vidiš v parlamentu, v teh strankarskih obupnih bojih, delitve na rdeče, črne, mestne, sredinske, eno veliko sprenevedanja, tudi veliko
amoralnost v ukrepih. Jaz mislim, ne glede kakšni so bili v totalitarnem sistemu politiki, to sem jaz s tisto izjavo hotel povedati, so glede na njihovo finančno stanje politikov, glede njihov odnos do financ, so bili pravi revčki z sedanjimi politiki in je pri njih bila mnogo večja morala, pardon, sem da dokončal, v smislu do socialne države, do samega naroda. Pri današnjih politiki to odgovornost do ljudstva dejansko ni več čutiti. Na volitvah pride na oblast, delajo svoje programe, ki so istovetni, da bi pa bila to pridobitev v smislu človekovih pravic, sociale, boljšega gospodarskega organiziranja, pa pri njih ni čutiti. Ali so nesposobni, ali tega nočejo, ali imajo pa radi stanje stalne psihološke državljanske vojne, ki še zdaj traja med rdečo, črno in sredinsko opcijo. Zakaj to? In se umetno zdržuje. Ja, ne vem, ali je to stanje, v katerem oni uživajo, kaj pa narod, a pozabljajo njega, da bo enkrat ljudski bes tako napet, kot je zdaj v Braziliji, v Turčiji, arabskih državah, ta bes prekorači meje. So pa to grozljive, fatalne reči za državo, ker se znajde v enem kaosu. Kaos je pa najtežje. Ki ga pa ni mogoče kontrolirati. Izvolite, gospod Turk. Ne, pa sej, kaj ne rečem, mislim, da to ni res. Ne. En mojih mladostnih, otroških spominov na meji pa z začetka odraščanja je prav to, ne, kaj, da niso bili politiki prejšnjega nedemokratičnega sistema, da niso bili premožni oziroma da niso imeli nič na razpolago. To preprosto ni res. Jaz se spominjam zgornje Savske doline, moj oče je bil zdravnik v Kranjski gori, potem smo nekaj časa živeli tam in se spominjam Staneta Dolanca leta 82-83, Vlado Vodušek je bil takrat kasneje malo v Beograd, tako da je to tudi spremljal z prve roke. A ne? Je bila to neka politična kasta, ki je bila popolnoma odtujena ljudstvu in ki se je prevažala s helikopteri, velikimi helikopteri na planiške prireditve, pogobe, vse gor, ti helikopteri so Dolanca vozili gor, sem tja, ljudje so govorili, kaj so znoreli, mi smo imeli racionirano oskrbo. Ne? In zdaj se, če hočem reči, ne, zdaj imamo spet en vzorc pa malo, ne? Ker prej, ko ste govorili o splošni korupciji, ta korupcija je bila veljavna med zveze med politiko in gospodarstvom, bila veljavna v 90-ih, je bila veljavna, če kje ta vzorc, ne, je bila veljavna v LDS-u, ki ga je takrat utelešil Gregor Golobič, ne, in v strankah, ki so se potem iz tega razvile. Ne reči, da je to brez zveze, vse, kar govorim, in obujanje teh tradicij nedemokratičnega režima, s tem, da se je Mulc, dobesedno Jakič je zame Mulc, pelje z Falconom, bomo videli, koliko bo to stalo, ker bi se lahko šel v Italijo, v neko vojaško bazo in ima pripeljali v Libanon in nazaj, ne, da se pelje, sam se pelje s Falconom, ne, in se pelje v Libanon in se pelje potem nazaj, koliko bo to stalo. Ne. To so ljudje in to so tipi politikov, izhaja seveda iz LDS-a, ki pa so odtojeni ljudem, ki so odtojeni vsemu in ki jih zanima samo, bi rekel, politična korupcija, kajti tale vožna se bo izkazala, poslušajte, se bo izkazala za stvar politične korupcije, tako kot se je Čirkova vljela. Več replik. Ne, jaz sem nekaj povedal. Jaz sem govoril o politiki prejšnjega časa in sedanjih politik. Razmerje njihovega premoženja. Dobro, sej, jaz se strinjam, se tudi Obama se prevaža super number one letalom, pa gre v Afganistan, to, pa bo noben ameriški državljan ne očita, da je. Ja, pa dobro, to je država, ki je ogromna, ne? Ja, pa dobro, sej, Falcon je mečka, on se pa imamo tudi elito politično, to ne reč, ne? Ja. Ampak jaz sem hotel govoriti o splošnjemu vzdušju v nekdanjem parlamentu, pri nekdanjih politikih. Če so bile takrat razlike 1:3, 1:4, so danes 1:306. 1:7, zdaj 1:94. Lepo vas prosim. Jaz se strinjam s Petrom, da ne smemo preveč energije potrošiti v obrambi ali pa v komentiranju stare Jugoslavije, ampak določene stvari me pa razizijo, ker jaz sicer živim dolgo na Švedskem, ampak sem pa od 80-ega leta bil tu, pa redno bil na obiskih in poznam moje kmečke družine in vasi in preproste ljudi in kmete
in o racionirani prehrani, prosim, mi ne bo noben govoril, mogoče je bila to po drugi svetovni vojni, takrat, ko ni bilo nič, ampak a ne, v, od, od ne vem kjerega leta, odkar se jaz spomnil, tega, tega res ni bilo. Je bilo. Racionirana prehrana, prosim ljudje, se spomnite tisti, ki ste malo starejši, kdaj ste imeli racionirano prehrano. Ne, bilo so kar. Bilo sem se ja, po vojni. Po vojni pa, so pa, po vojni, za Božjo voljo. Pa v 80-ih letih ni bilo banan, ni bilo praška, ni bilo kave, ni bilo bencina, so bili boni parne par, ni bilo tiza, ni bilo tega, ni bilo četrga, ni bilo petega, vse, kar si hotel dobiti. Sem ni bilo dobil... nezaposlenosti, oprosti. Pa si, ja. Sad, kako je to ja. Rusi, je bila zaposlenost, pa za te tist denar, ki si ga dobil, nisi mogel nič kupati. Vse pa si dobil v deželah, ki so bile deklarirano, bi rekel, gnilo, kapitalistične, pokvarjene, izprijene, ki so z ljudmi ravnale kot psi, ki izkoriščale, a ne, v Italiji in v Avstriji. Ne? Ampak pozabite to Jugoslavijo enkrat, pa ta nek grozen komunizem, ker ni niti enega, niti drugega in nobena od teh stvari ne grozi in nihče ni tle antidemokrat. To je blazno berasto, moram reči, graditi neko politično strategijo na teh strašilih, ki so prazna in votla. Dajmo se pogovarjati ja. O tem, kakšno demokracijo, kaj je narobe z našo demokracijo, odkot korupcija, kako bomo to korupcijo odprli, pa kako bomo popravili naš demokratičen sistem in seveda zagnali gospodarstvo v razmerah, kjer živimo v eni Evropi, ki tudi nima koncepta, ki ima propadel projekt evra, pa ne ve, kaj z njim narediti, je skozi na robu propada, ki onemogoča, da se pravzaprav mi, marginalne države, kamor mi spadamo, da se izkopljamo iz tega, zaradi tega, ker nimamo v rokah dovolj instrumentov monetarne politike, ki jo imamo. Če je kriv neoliberalizem? In naš neoliberalizem je seveda kriv, naša krivda je pa v tem, da se seveda v tej situaciji slabo znajdemo in smo bolj propadamo kot drugi. Če bi mi bili zdaj tako v krizi, kot je Evropa povprečna ali pa eurozona, se pravi, da bi imeli nulto rast, pa bi bili lahko zadovoljni. Zdaj imamo pa prognozo za 2,5 za letos, drugo leto pa tudi. In to so problemi. Kaj narediti z Evropo? A imamo izhodno strategijo. Evro se lahko sesuje, pa nihče o tem niti ne govori, je v bistvu na robu sesutja, kot pravijo strokovnjaki svetovni. Pa mogoče se ne sesuje, ampak se mi ne bomo v tem znašli. A imamo kakšno alternativno strategijo? Nimo, o tem sploh ne govorimo. Smo bili v Jugoslaviji, se je začela potapljati, smo imeli 3-4 različne scenarije v tistem času. Asimetrična federacija. Ki so, ja, ne, ki so nam pomagali potem, da smo sorazmerno uspešno išli iz te krizne situacije. Zdaj pa sedimo ko golobi v veliki krizi, ki je svetovnega obsega. Ne zavedamo se, niti se ne pove pri nas, da smo v krizi, ki je enakega obsega ali pa še hujša kot tista 29. leta. To se pravi, ekonomisti govorijo o krizi treh generacij, ki se zgodi samo enkrat ali pa dvakrat na 100 let. O tem bi morali govoriti, kako se bo Slovenija znašla bolje znašla v kriznih razmerah, no, politično in gospodarstvo. Se strinjam, ne? Če smem. Ja, izvolite. Ja. Ne, to hočem komentirati. Ne, vsi govorijo, ne? Recimo Latoja govori o trikratnem seksu z Artorjem. Ekonomisti govorijo o trikratni krizi, trikratne generacije. Vse se da govoriti, kamera ogromno prenese, papir ogromno prenese, je fleksibilen, ne? Vsi lahko karkoli govorijo. Govorijo o strahotni krizi Združenih držav in tem, da bo dolar propadel. Dolar mora tako rekoč, predno mi končamo to debato v studiju, past. Ne? Vse se lahko govori. Ne? Ampak dejstvo je, še enkrat povem, ne? Dejstvo je, da znotraj te Evropske unije države, ki so implementirale natančno razmerje, če hočete, zlato fiskalno pravilo, so se hmalo spravili iz krize. V Avstriji ni nobene krize. Krizo v Sloveniji bi rešili. Je kriza. V Avstriji ni nobene krize. Krizo v Sloveniji bi rešili, pa to celo delo piše, to sem prebral v delu, ne? Seveda, ker poznam razmere. Nemče ima nulto rast ali pa 0,1. Ne, ker poznam razmere. To je kriza. Ker sem pač poročen gor na avstrijsko mejo, zelo dobro poznam. Hočem reči, samo dajmo prepisati avstrijsko delovno, pravno in socialno zakonodajo, prepišmo avstrijski koncept šol, prepisali smo že nemški koncept parlamenta, se imamo nemški koncept, državni svet in državni zbor, to je nemški koncept, Bundesrat pa Bundestag, to je nemški koncept. Da naredimo en korak še naprej, vam povem, v treh letih
V Sloveniji ne bo, več krize. Nobene krize. Gospod Turk, vi ste fantastični. Ni globalne krize, ni evropske krize, ni evrocone. Mi moramo samo postati Avstrija in bomo ven iz krize. Ja, mislim, to, kar jaz, smo bili... Jaz, ljudje, ki gledate, prosim, ja, poslušajte to. Jaz se to je neverjetno. Ali pa Nemčija, ali pa Bavarska, to so države, ki so, ki so nam blizu, samo dokončam, ki so nam blizu po genetičnem razvojnem modelu slovenstva. Od bližinskih spomenikov smo se razvijali, se sedeš naše identitete, Koroška, se ni Ljubljana. Se celo gospod, se bo najbolj slovensko mesto še 100 let nazaj. Gospod Turk, jaz simpatiziram z vami in si res, resnično želim, da se jaz motim in da imate vi prav v tem vprašanju. Ne, samo zgodba je ta, čim bi mi to prepisali, ne, in čim bi mi to implementirali avstrijsko zakonodajo, potem bi seveda te, bi rekel, velike lobije in skupine, ki so blizu zdravstvu, ki imajo pač svoje neskončne interese v obvladovanju družbene lastnine, spravili ob življenje. In ti, ki imajo pač vso moč v Sloveniji, tega seveda ne bojo pustili in to je vsa slovenska zgodba. Ampak zdaj, izvolite. Ali je pa tu limit naše nacionalnosti, ki je zgodovinsko pogojen, ker so tudi velikani naše literature in Cankar, in Prešern, in Levstik, Čutil in Jurčič, naša majhnost. Ta naša provincialnost, ker so nam Hrvati govorili alpski, da smo alpski Hrvati, a pa da smo ovi ludi krajnci. Ali je ta naša majhnost enega naroda dvomilijonskega, ne, ves čas tista zavora, ki nam ne deluje v gospodarstvu, ali pa smo navadni kegli ali navadne biljardne krogle, ki velike evropske sile premetavajo, kot se jim prav zdi v določenem trenutku, iz finančnega, gospodarskega, onakega vidika, da z levo roko uničujem Cipr, da z levo roko uničujem Grčijo, da z levo roko uničujem Španijo in Portugalsko, hotel so Irsko, pa jim je ušla, hotel so Italijo, je pa le prevelika država, da bi jo uničujem. Tako da se znajdemo spet na razpotih tiste zgodovine, ki so z nami ravnali kot drubiš za naplečevanje nekdanjih zgod, kako si bo Slovenija razdeljena, kako bo kot ena folklorna provinca pripadala Avstriji, Italiji, Mađarski in Hrvaški. Gospod Polič, to ni res. To pa reči, da ste morali dva stavka. Ob 22-letnici samostojnosti so mediji priporočali marsike in so prinesli tudi zgodbo, kako je Slovenija nastala. Prav te dežele, ki jih vi omenjate, razen da nisem slišal še Vatikana, ne, pa Vatikanske banke, pa to ste pozabili, ampak če bi vas se spremljal to spomnil, bi bilo še to zot. Ampak prav te dežele, ki jih vi dolžite, da z nami ravnajo kot slabci, ne, hočem reči, da zaradi naše majhnosti to jim uspeva. So nam dale priznanje naše državnosti. Ja, super, Nemci, Avstrici, avstrijski kancler, ki sem ga jaz poznal, torej avstrijski zunanji minister Alois Mock, ki sem ga imel čas voditi po Ljubljani kot generalni sekretar mednarodni mladih krščanskih demokratov, potem kancler Kohl, Vatikan, vsi ti ljudje in Italija. Vsi ti ljudje, ki ne bi imeli interese in pretenzije po našem ozemlju, so nam v najbolj bistvenem trenutku omogočali, da smo artikulirali in ustvarili svojo lastno državo. Če bi Avstrija rekla ne, Slovenije ne bi bilo. Če bi Italija rekla ne, Slovenije ne bi bilo. Če bi Nemčija rekla ne, Slovenije ne bi bilo. Pa so rekli da, proti temu, da so rekli Rusija, Anglija, Amerika in celo Francija ne. Ja, ampak pozabili ste pa na leto 1941, do nas je okupiral. Kako smo s tem letom? Ja, seveda. Do nas je pa takrat okupiral. Ja, Hitler. Ja, Nemčija, ne? Ja, pa Nemčija ni Hitler. Italija, pa Mađarska. To je tako kreš, da je Rusija Stalin. Pa NDH Hrvaška, no lepo prosim. Dobro, jaz bi na te točki predlagal, da pogledamo oglase, pa pol v zadnjem delu gremo res na analizo tega 100-dnevnega mandata Alenke Bratušek oziroma primerjave z prejšnjo vlado. Predlagam, da pogledamo oglase, pa nadaljujemo takoj po oglasu. Ponovno pozdravljanje v oddaji Vroči stol. Zdaj, če gremo res na analizo teh 100 dni premijerke Alenke Bratušek, pravi
Danes na tiskovni konferenci popovdne o prevzemu vlade je gorelo. Ponovila je, da je bil proračun, ki ga je zapustila vlada Janeza Janše, katastrofalen in nerealen, pripravljen. Spomnila je, da je vlado prevzela časo, ko so bili vse oči svetovnih medijev uprte v Slovenije in da je bila nehvaležna vloga in da ocenjuje teh prvih 100 dni kot uspešno. Ne. Zdaj, če bi mogoče, gospod Petrovčič, ne, vi ste včeraj pa bili zelo kritični do te vlade in mislim, bilo je, ne vem, ali v vašem govoru, ali v nekaterih nastopih je bilo kar v bistvu praktično, retorika je bila podobna kot pri Janezu Janši. V bistvu. No pa se to je tako zagovarjamo že od dne 7. decembra. Je pa, se pa je tako sama odgovorila tist vzorc oziroma povedala tist, kar je vzorc že leta in leta in leta. Janez Janša je prevzel slabo državo od svojega predhodnika. Alenka Bratušek je prevzela slabo državo od svojega predhodnika in ne vem, nek žblja bo prevzel slabo državo od svojega predhodnika. Isti ukrepi, ista nova stara vlada, kar je bilo takrat proti tisti vladi, tudi kar je vzorc v naši politiki, kot v opozicijski vrsti, je zdaj aktualno postalo. To se pravi in slaba banka, konsolidacija javnih financ, dokapitalizacija Ljubljanske banke in vse ostale stvari, plus še tiste bonitetne, čudežne ocene, ki letijo iz Evropske unije. To bi se zgodilo pač vsakmu politiku. Zdaj, če pravi, da je večina je pričakovala, da Bruselj ne bo zadovoljen, ampak smo jim dokazali, da so se motili, dokazali smo, da naša država ne potrebuje pomoči, ampak čas. Mogoče, gospod Košič, kako... Ja, če bi šlo za to, če bi obogat Bruselj bila odlika, potem bi bilo to krasno. Ampak obogat Bruselj je problem. Poglabila naše stanje. Je pa res, da so bili spretni, takrat, ko so vsi govorili, tudi naša opozicija, pa iz tujine so bili pritiski finančnih trgov, da je Slovenija že tik pred bankrotom in da si ne more več nikoli nič sposoditi. Takrat so, kar suvereno, kljub Moody's, ki je sodeloval v tej spletki in... Vi verjamete, da je bila to spletka oziroma mednarodna? Ne morem vedeti, ker seveda nisem bil zraven, ampak vse tako kaže, ker je bila edina od štirih in je temperano na ta način, da neče na oni strani govorijo o velikem poku, mislim, tle je večja verjetnost, da je bil nek veliki pok kot... Ampak, če rečem, načelno, Peter je povedal stvari o tej vladi, pa o tem parlamentu, pravzaprav izvaja isto politiko, so isti ljudje, je isti parlament, tega nimamo pričakovati, kaj veliko drugega. Dobro sodelujejo z opozicijo, je treba reči. Naredili so precej predrzno zadevo, da so se lotili ustave na zahrbten in perfiden način, na hiter. Smo opozarjali, da se tega ne dela v krizi, da tega ena prehodna vlada, ki to je vsekakor, ne sme počenjati. So naredili in s tem so si prislužili, kažejo svoj odnos, sicer ne zmerjajo stajniko kot prejšnji, nismo, noben se ne ozira na nas in ne govori, da je vstajniško gibanje protidemokratično in ne vem kakšno še. Mislim, hujše besede se uporabljajo na oni strani. Te tega ne počenjajo. Ampak s tem pa, da puščajo ograje, da okupirajo dejansko naš javn prostor, naš trg republike, pred parlamentom in da poskušajo nas oddaljiti od tega parlamenta, ki je naš parlament, po vseh teh ustajah, kjer mislim, da je gibanje pokazalo, da ni nasilno, da je bilo vse nasilje verjetno, ne da se reči 100% imputirano, in organizirano. Upam, da bomo kdaj dobili kakšne podatke od kakšne preiskovalne komisije. Ampak ta vlada kaže odnos do državljanov, da je tudi v tem zelo podobna, čeprav je bolj zadržana z prejšnjo, z to ograjo. Ta ograja je sramota. V Sloveniji, ki je pravzaprav ena večja občina, ki ima pokorne in pridne in prizadevne ljudi, pri nas ne rabimo nobenih ograj, ne rabimo nobenih represivnih sredstev, pri nas rabimo bobije z lesenimi palcami.
ki lahko delajo ves red in ščitijo vse, kar je pri nas treba zaščititi. Tle se pa delamo, kot da smo, ne vem kaj, neka južnoameriška banana republika z, nasil, z, nas, z tradicionalnim nasiljem. Mislim, da so te ograje, da je to žalitev za vse slovenske državljane, ne samo za vstajnike. Izvolite, gospod, ja, izvolite. Še, nisem, ja, ja, izvolite. Nisem še končal. Ustava. Videl se je pa seveda tudi sposobnost te vlade ali pa ljudi, ki odločajo ali pa ljudi, ki glasujejo v parlamentu, ko se je naredil ta mali test o njihovem poznavanju trojke in bonitetne ocene Slovenije. To test o poznavanju bonitetnih ocen Slovenije ni bil narejen prvič, tako da bi pravzaprav poslanci morali to vedeti, da jih lahko to doleti, pa bi se to naučili, če jim ne pride samo po sebi. Konca konca odločajo o mislu. Da je to temeljna zadeva, da je tako, kot če vlar ne bi vedel, kaj peta. In trojka, tle so pa vsi sodelovali pravzaprav, ker je bila Slovenija v psihozi pričakovanja trojke, ki sploh ni grozila. V tistem trenutku trojka sploh ni grozila, ampak so bili pač bruseljska navodila, tako rekoč. Ena bolj ostra, pa ena manj ostra. Zdaj smo dobili bolj blaga navodila od tega Bruslja. Ne pa trojka je čist druga zadeva. In ljudje, ki v nas odločajo, v naši usodi in ki potrjujejo naše zakone, ki so taki kot so, ne poznajo teh temeljnih stvari. V prejšnji in zdajšnji vladi. In vseh vlada. Če grem, izvolite, ste hotli nekaj? Ja, jaz sem nekaj hotel reči. Ne. Glede primerjave, v bistvu, teh mandatov. Če se je mednarodni denarni sklad upravičil Grčiji zaradi varčevalnih ukrepov, da so bili prehitri, neproučeni, da so imeli uničevalni značaj do Grčije, pa se v Grčiji čisto nič ni spremenilo, in še tist dodatek njihove vlade, da so javno televizijo črtali, dobesedno jo iz javnega življenja izničili. Kakšno pravičilo bi pa našli pri nas, ki smo zelo podobne varčevalne ukrepe, ki slonijo na tem, da je še tist del prebivalstva, kot so upokojenci, in pa so ogrožene socialne skupine pod udarom, ne, da so napovedi, da bodo tudi posegli pokojnine, kar je neumnost. A sposobnost, da bi gospodarstvo dvignili, da bi se iz teh bonitetnih ocen ven, to so umetne bonitetne ocene, kadar se jim zljubi, in kadar naročniki rečejo, dejte znižati državi, da bojo pol obvezni še šle v nič, da bo gospodarstvo šlo v nič, da jih bomo lepo sami prestrukturirali, ali je poznavanje trojke ali ne, ne, to pa ne, ne. Grčija, Cipr, o tem, da se mednarodni denarni sklad opraviči in pravi, da so bili to hudičevi ukrepi, ne, nima nič, ker je v stanju, da odplačuje te rate nemškim bankam in francoskim bankam, ki se krepijo, v bistvu se krepi položaj Nemčije in Francije, Evropske unije, ostale države, ki so dolžnice, pa propadajo gospodarsko. Nekoč, pogledajte, Grčija je bila turistično grozljivo razvita država. Tam so bile milijarde noter. Kaj je zdaj od grškega turizma? Ne? Njihov bogataški sloj pa zamahne z roko, to nas ne briga. Ne? Pa ja, še tele davčne oaze, ki so po svetu, ker je ogromno milijard denarja tudi za Slovenijo, bi je bilo rečeno, če bi pograbili vse glede teh davčnih oaz, kot so Kajmanske otoki, Deviški otoki, no, do nedavnega še Cipr, ne, če bi pograbali ta denar, bi splavali. Pa tega, tudi močne države, kot so Kitajska, Japonska, ZDA ne naredijo. Ne.
oziroma Anglija nasprotuje temu. Anglija nasprotuje, ampak tam je ogromno denarja. Gospod Urk, samo izvolite, dam vam besedo. Zdaj, zanimiva je pa ocena SDS-a, gospoda Černača, ki pravi, da je vlada v prvih treh mesecih predvsem zaključila številne projekte, ki jih je zastavila vlada Janeza Janše. To je uspelo tudi zato, ker se SDS obnaša drugače kot prej. Pozitivna Slovenija, ki je leto dni ovirala sprejem najpomembnejših ukrepov. To je to pač poznam, nekako ocena. Ja. To je res. Mislim, z eno zelo pomembno razliko, da se je ta vlada za razliko od vlade Janeza Janše zadolžila za 3 milijarde in pol po bistveno manj ugodni obrestni meri zaradi teh kriz. Ne. Mislim, da je nastala razlika 800 milijonov evrov, ki bomo morali dodatno odplačati. Ne. Plus pognala ta vlada, kar ne bi vlanša vlada, nikoli storila pol milijarde evrov v Novo Ljubljansko banko, odkudra bo denar spet prišel v davčne oaze Kajmanskih otokov, Deviških otokov, bojo to še spumpali ven. 400 milijonov so pognali v kreditno banko Maribor, odkud bo denar spet šel v Kajmanske otoke, davčne oaze, Deviške otoke in tako naprej. Ne. Skratka, to je pa zelo, zelo pomembna razlika. Ne. Je pa res, da ta vlada izvaja in nadaljuje, kakor se paradoksalno to sliši, ampak politiko prejšnje vlade. Jaz ne morem reči, da to ni res, ker to je res. Izvolite, gospod. Koliko se jaz ne strinjam s to vlado, ne, seveda se, da se razumemo, jaz se za Lenko Bratušek niti je ne spoštujem, niti se mi ne zdi primerna, niti se mi ne zdi, da ima en osnovan bon ton ali pa takt, kako se vest in je naduta, v glavi nima pa nič. Ampak jaz ugotavljam pa to, da je to podoben program. No? Izvolite, gospod Petrovčič. Jaz se strinjam gospod Turkom, ne, ampak svojega nasprotnika je prvo treba, ne smeš ga podcenjevati, ker si gotov na koncu ti, ne pa tvoj nasprotnik. Ne. To je prvo, druga pa, jaz se tako, kar ste rekli, ne, ta vlada je podaljšena roka prejšnje vlade in tudi ta dokapitalizacija Ljubljanske banke in vsega ostalega. Nič drugačni. Bi pa nekaj podaril. Mislim, da je čas, da se politika in ljudje začnemo, oziroma da začnemo pometati pred svojim pragom, pred svojimi političnimi strankami in nekimi opcijami, potem pa pogledamo na nasprotni pol. Ne samo, kaj ta vlada naredila, pa kaj Janševa vlada je tudi kadrirala v zadnjih treh mesecih 700 novih kadrov. Ta vlada jih niti novelirala ni vseh pogodb, ki jih je tista vlada skadrirala. Ampak pravim, dajmo prvo pomest pred svojim pragom, potem pa napadimo na Jaz bi samo, če dovolite, pred nadaljujemo. Mislim, da imamo en klic. Dobro večer. Dobro večer. Se slišimo. Izvolite. Ja, se slišimo. Dobro večer. Ja, kar izvolite. Lepo pozdravljamo vse prisotne tamle. Gospode, no, ampak jaz kljub temu ne bom zdaj v Bratuškovi pa tako naprej, ker je premalo časa na, bi rekel, na sceni. Pedestalu. Ampak bom vprašal gospoda Vaskota, recimo, ne, ker prav majhna država pa tako naprej. In, izvolite. Ni pa povedal gospod Vasko, da je to majhna država z veliko preveč elite. In ta elita, veste, ne izhaja od včeri. Veste, to so čist preproste računice. Ta elita se je ustvarjala 70 let. Enen delež te elite je tudi moja družina prispevala, ker so jim popolnoma politično neopredeljenim ljudem kvečem dobri za slovenski narod. Pobrali do nule vse. In dole sem jaz na beraški palci, ki bi mogel biti tudi ustajnik, ampak ne stele ta trenutek, ker se z ustajniki so razmerno pošteno dela. Takrat, če bi se šel jaz ustajnika, a veste kaj, ne sam familija moja, ampak cela vas bi bila na golem otoku. Dobro. Da se razumemo. Druga stvar, to hlepenje po slovenski zemlji. Avstrijci imajo en določen interes zgodovinsko. Mi dobro vemo, da smo bili toliko in toliko let pod Avstro-Ogrsko tole monarhijo in da jasno so oni pač imeli interes to zadržati. Normalno, to je zgodovinska resnica. S tem, da če bi bil danes plebiscit in mene nekdo vpraša, ali greš ti v tako Slovenijo, kot so jo zdaj naredili, elite, a ne, se 100% raje odločil za Avstro-Ogrsko, oprostite. Mi imamo od Marije Terezije še danes, kaj je vatel, kaj je to dober. Ne bom zdaj točen. Merenk,
Še vedno imajo ljudje, kmetje, mirnk doma v shrambi v Kašči, ki je gor žiko da Avstro-Ogrske komisije za meren uteži. In ena stvar, gospod Koršič, vi raven tako recimo pravite, pa kaj zdaj pogrevate Jugoslavijo? Vi jo cel večer pogrevate, cel večer, ker ste tamle jo pogrevate. In mi razložite, lepo mi razložite, kje ste vi kaj drugačen od vseh tistih, ki so sedaj ta trenutek recimo naenkrat vsi, demokrati in ne vem kaj. Poslušajte, jaz nisem Janšov pristaš niti slučajno, ne. Samo, povedal vam bom pa nekaj. Mogoče sem jaz sam kot oseba velik naredil za to, da smo se osamosvajali. Jaz sem svoj denar dal, da sem na Brnik vozil naši vojski takratni isto jutro, ko so sanki se vozili tam po Menkšo, pa tam okrog, sem jaz za takratnih 2500 mark hrane pelo tja. In tist glavni mojster, ki je takrat tiste vojake tam vodil, a mislim, da mi kdaj hvala rekel. Niti slučajno, ni pa moj namen, da bi bil jaz pa zdaj razglašen po časopisih, ne vem kakšni heroj sem bil. S tem, da sem pa še recimo vsaj 100 ljudi angažiral in animiral, da so isto požel kot jaz. In če se spomnite, v gozdu v Vodicah so prav zaradi iz tega nagiba enega človeka celo ustrelil, ker je bil malo preveč korajžen. Mislim, okupatorska vojska z rdečo zvezdo, ki jo danes tako upevate. Odgovorite mi na ta vprašanje. Dobro. In ne bi prosim zdaj tele mešati vode. Ker, veste, jaz sem tudi že toliko star, da sem tudi stare Jugoslavijo pred. Hvala lepa. Leta 45. Hvala lepa. Dobro začutil. Hvala lepa. Hvala. Izvolite, gospod Vasko, pa gospod Kočiš, ja, na kratko, če lahko samo. Jaz neki ljubitelj bivše Jugoslavije, ne moram biti v smislu okupacije Slovenije s Jugoslovansko ljudsko armado. Vsekakor je ta armada, ko nas je napadla, ni imela nikakršnih dobrih namenov. To je bila takrat že ustrojena po Miloševičevi volji. In to je zgodovinsko dejstvo. To noben levičar, desničar ne more oporekati, to je jasno. Ampak jaz sem govoril o tem, da takrat je bila naša vstaja upravičena, jasno, da je bila, da smo tudi upravičeno državo izoblikovali takšno, kot je, ne, z vsemi simboli. Nimam pa nič proti temu, da so se predvčerajšnjem, predvčerajšnjem pojavili tudi praproščaki z rdečo zvezdo. Pa ne v smislu te zvezde na kapah Jugoslovanske ljudske armade, ampak v smislu, da je bila ta simbol partizanstva. Ne? Vemo pa, da so se partizani dejansko borili zoper okupatorja mađarskega, italijanskega in nemškega. In tu nimam nič proti. Celo podaril bi eno zgodovinsko dejstvo, ki je zanimivo, da ima država Kalifornija v okviru Združenih držav Amerike na zastavi rdečo zvezdo, pa nišče ne govori o tem, da je Kalifornija diktatorska država, kar vsekako ni. Izvolite, gospod Koršič, pa potem se, gospod na kratko, če jaz lahko. Jaz se v glavnem strinjam z gospodom in se strinjam tudi z ugotovitvijo, da smo preveč o tem govorili, ja, in da se preveč te Jugoslavije zlorabila. Tist, kar sem rekel okrog otrok, ki niso bili lačni, mogoče takoj po vojni, to sem rekel samo zato, ker je pač dejstvo, so bile druge stvari. Seveda je bila to enopartijska diktatura, ni čist res, da v teh zadnjih desetletjih, da bi človek šel zaradi vstaj, študenti so vstali, bilo je neke represije, ampak ni bilo tako nekak strašno grozno drugače kot danes. Do Jugoslavije, če hočemo naprej narediti neko spodobno Slovenijo, moramo do Jugoslavije imeti vzpostaviti en realen odnos, vzpostaviti resnico, priznati svojo zgodovino takšna, kot je bila in se ne zgovarjati na novo nedogled in jo ne demonizirati. Tako kot to velja za staro Avstrijo, pa za ono Jugoslavijo med prvo in drugo svetovno vojno. Mislim, da si ne zaslužimo prihodnosti, če ne znamo spoštovati in ceniti
svoje preteklosti. Samo, v dobrem in slabem. Bom takoj, samo še en klic malo, takoj vam dam besedo. Ja, izvolite. To ni logično, gospod. Izvolite, dobro večer. V etru ste. Dobro večer, se slišimo, izvolite. Imate vprašanje? Izvolite. Kličem s Primorske. Moram gospodu Poliču nekaj oporekati. Če bi jugoslovansko armijo, odnosno, da bi to armijo, ki je bila agresorska, ustanovil Milošević, potem ne bi bilo tistih generalov, ki so vodili to armijo. Vsi generali, vsi nadrejeni, ki sem jih tudi jaz poznal, so bili iz jugoslovanske armije. Torej, to je bila jugoslovanska armija. Hvala lepa. Jaz se, mislim, moram tu gospodo Poliča opredeliti, glede na to, tisti, ki smo to blizu gledali, je Milošević je instrumentaliziral to armado in je zlorabil v tisti zadnji fazi za mislim, vsej, tako je. Izvolite, gospod Turk. Jaz bi rekel, sam nekaj, ne? Moram biti zelo, zelo pazljivi, ko govorimo o tem, da je Rdeča zvezda simbol partizanstva. Rdeča zvezda ni simbol partizanstva, ali pa, če hočemo to natančne določiti, Rdeča zvezda postane simbol narodno osvobodilne vojske, potem, ko partija po dolomitski izjavi, pa predvsem v sklepnih operacijah, prevzame v tej vojski vso oblast. Prej pa ne. Se poznate zgodbo z Šubicem pa z slikarijami, ne, ki je pač slikal po fotografijah partizanov 41, 42, 43 ne, in potem slikal, ne, so potem preletel, kaj pa se vi grese, zakaj pa ni rdečih zvest. Je rekel, se rdečih zvest na kapah ni na nobenem fotografskem materialu. Ne? Izvolite, gospod. To je zgodovinska resnica. Rekel, zgodovinska resnica je taka, da so partizani nosili triglavke ali titovke in da je bila gor rdeča zvezda iz preprostega razloga, ker je upor organizacijsko s svojimi kadri vrla takrata komunistična partija Jugoslavije in komunistična partija Slovenije. Da pa so bili v partizanih in da so to zvezdo sprejeli kot borci narodnoosvobodilnega boja, tudi krščanski socialisti, tudi levo krilo Sokola, tudi liberalci, tudi slovenski delavci kmetje, ki so bili verni in ki niso verjeli bolševiški komunizem. No, to reč, da partizanov brez Rdeče zvezde ni bilo, to preprosto ni res. Ne, rekel sem, da je to pogojno in vnovič pravim. To se pogojno lahko govori za čas po kapitulaciji Italije, takrat je bilo pa jasno, po Stalingradu, da je Hitler vojno zgubil. In še nekaj, Jugoslavijo je res osvobodila Rdeča zvezda, ampak sovjetske armade. Dobre, jaz, če je tu vlad začnega, ne, odločilni v vojih za osvoboditev Jugoslavije so bili partizanski odredi. Ja, morda za Slovenijo, za Jugoslavijo pa dokazano ne. Ja, dokazano ne. Split so osvobodili partizani. Če na koncu, če samo, če se samo vrnemo na bistvo, na vstajniško, mislim, jaz bi vendar le šel na tole, mislim, če je bila kakšna... Jaz sem prej pozabil reči na repliko na gospoda Turka, jaz pa gospod Bratuškovo spoštujem. Jaz mislim, da kar odlično nastopa v javnosti, tudi v tuji javnosti, da tist prvi njen nastop sploh ni bil tako slab, kot se je takrat govorilo. In da dobro komunicira. To ne pomeni zdaj, da jaz mislim, da ta vlada lahko in tako naprej in da ni vse narobe z ograjo, ki okupira trg Republike. Ampak kot osebo, pa kot političarko, ki je imela pogum v nekem trenutku prevzeti precej razmajano barko, pa jaz, gospod, predsednico vlade spoštuje. Gospod, no, nastopa, jaz se z njim strinjam, absolutno. Ona odlično nastopa v imenu Zorana Jankovića. Nastopa. To se strinjam. Samo to ni kvaliteta politika, da nastopa. To je kvaliteta igralca. In v tem smislu je upadljivo oblečena, mnogim všečno oblečena, ampak s tem nimam okej. Tudi to je lepo oblečena. No, saj ena zadeva, da se strinjava. Drugače pa rekel, to, kar zdaj danes poslušamo v 80% je žalostna slika, 80% tega govora, ki smo ga danes imeli, je bila Rdeča zvezda. Ljudje Božji, 27 rumenih zvezdic nam kruji usoda. Mi pa se pogovarjamo o eni rdeči. Hvala Bogu. Lepo vas prosim, 27, to je absurd, to mi na komedijo, če ne na kriminalko ali pa grozljivko.
Ampak vprašal bi vas sam, ker smo praktično pri koncu, mislim, kakšna je usoda ostajniškega gibanja, mislim, žal nismo uspeli predebatirati nekaterih. Rekli ste, da v nekem trenutku lahko, ko ljudje pač nimajo več za kavo in da tudi vstajniško gibanje ne more več kontrolirati nekih procesov. To, kar ta model, ki se je zgodil v Sloveniji, je neke vrste dvigovanje državljanske aktivnosti na organiziran način. To je izjemno težko. Turčija, Egipt ni bila. Je bil povod v neki meri Facebook, da je revolveril 70 tisoč mladih ljudi. Do neke mere. Potem se je pa zgodila socialni izgredi, ki jih pa mi še nismo imeli. Takrat ne bomo rabili VLV gibanja, takrat ne bomo rabili anarhističnih gibanj, takrat bo državljan Republike Slovenije prejel v roke kocko in jo začel metati v parlament ali policijo ali karkoli drugega. To se dogaja, to se je zgodilo tudi v Turčiji zaradi povoda nekih zaščit tistega parka v Geziju. In prej ko slej s tako ideologijo politike, ki jo imamo v Sloveniji, mačehovsko vodljivo iz Evrope, se bo zgodilo tudi prej ko slej tukaj. Gospod Turk, kakšna je pa, če še na koncu, glede na to, da se jutri ustanavlja civilna družba za pravično Slovenijo, kakšen bo pa fokus te organizacije? Ja, vsekakor to, da bomo Slovenijo poskušali vrniti v normalnost. Ne? Vrniti v normalnost institucij, mislim, tukaj so stvari normalnost pravosodnega sistema, normalnost parlamentarne demokracije, to je ogromno delo. Ne? Vrcem je to je recimo neverjetno, da podpira tudi Boris Pahor. Ne, če bo lahko prišel, ker na zdravstveno ima določene težave, 100 let bo star, 26. augusta, to je največja avtoriteta, izstopila tudi v branje Janezu Janši, ne, med najpomembnejšimi podpisniki tega memoranduma, ki je šel po svetu, tako da mi imamo ogromno dela. Ne. Samo seveda, da se razumemo, delamo na drug način, kot dela vstajniško gibanje. Ne. Že Cankar je rekel nekaj, samo sloga bo rešila Slovence, ne pa kakšne odnose imamo do držav, v katerih smo služili kot nižje razredni državljani. To je bila Avstro-Ugrska, to je bila Kraljevina Jugoslavija, za prejšnjo Jugoslavijo pa ne morem reči, ker smo bili samostojna republika. Jaz bi samo še, če nam lahko rezultate, če nam lahko režija pove rezultate, kakšno je glasovanje, katero. Dobro, večina se zdi, da je bila, to se pravi, boljša vlada premijera Janeza Janše, kot premijerka Alenke Bratušek, ne vem, koliko je bilo klico, ampak zdaj težko je komentirati, v bistvu, no, mislim, kaj pravite na to. Gospod Košič pa gospod... Jaz bi rekel, da ta vzorec klicateljev ni bil reprezentativen, ampak če bi bilo 50-50, bi bilo nekako razumljivo. Ja. Mislim, meni se zdi pa to popolnoma logično, dajte, mi smo pred plazom novih davkov, pejte se s kmečkim prebivalstvom pogovarjati, vsak se nik bojo obdavšal, se ljudje bojo znorel, to, kar je rekel kolega, to je res, ljudje bojo znorel, ali bojo pa umrli, 1400 evrov bo plačal za en vinograd. Zadnji javnomnenjski tele raziskave kažejo, da ima vlada Bratuškove 42% podpore, da ima nova vlada, kar pomeni vstajniška vlada, pa ne teh novih vstajnikov, ampak starih vstajnikov, 54% podporo. Pa še spomnil bom, da 65% reprezentativnega vzorca statističnega se strinja z sodbo v zadevi Patria. No, zadnja anketa smo imeli tlele, ne? Jaz bi rekel, to je zadnja anketa upravljena v Republiki Sloveniji ravno kar in je tak rezultat. Če bi se ljudje strinjali, da Janša res bil tega kriv, potem ne bi rekel, da bi ga vlada najboljša. Ampak zadnje, če v prejšnjem, mogoče se gospod Petrovčič, kakšne je pravzaprav, ali bo vstajniško gibanje nastopilo sam proti tej vladi jeseni, oziroma ali bo prišlo do zamenjave, ali bo ta vlada zdržala do konca mandata? Ne, ta vlada ne bo zdržala do konca mandata. To je a priori, pika. Ta vlada še enkrat je podaljšena roka prejšnje vlade. To, da je bil rezultat te ankete tak, kakršen je, ja, ker je ta navidezna levica problematična,
Ta plava po morju in zele julija, avgusta bo sprejemala konkretne spremembe zakonov, ko bomo mi oziroma ko bojo ljudje namakali noge tisti, ki lahko na Hrvaškem morju. Ne, in to je problem, ki se ga mi v gibanju in v ostalih gibanjih zavedamo in pač mi bomo ustrajali, ko pa bo čas, se pa mora preleviti del ustajniškega gibanja v politično, ali je to konglomerat strank, ali ena sama stranka, da se to opcijo podpre kot proti v tej trenutni strankokraciji. Neumnost bi bila, da se to ne bi naredili. V tem primeru se strinjam z gospodom Turkom, da rušimo državo. Tega mi ne želimo. Še gospod Vasko, če lahko... Ja, jaz mislim, da jaz se strinjam s tako prognozo. Ne? Jaz tudi mislim, da Bratuškova vlada ne bo zdržala kakšnih nadaljnjih 100 dni. Mislim, da bo prišlo do predčasnih volitev. Da pa, če vstajniki so nekoliko previdljivi, mislim, da se bojo organizirali kot stranka, ali pa več strank, ali pa konglomerat strank, in naj grejo na volitve in pol vidijo, kako bo ljudstvo reagira. Dobro, jaz bi se vam zahvalil za zelo zanimivo analizo, v bistvu mislim, da iz večjih zornih kotov, da smo danes zanalizirali teh 100 dni in nekatere aktualne zadeve, ki so se zgodile. Zahvalil bi se vam za sodelovanje v nocojšnji oddaji Vroči stol, vam spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in lahko noč.